Zdi se mi prav, da se spomnimo na takšne dogodke tudi iz razloga, ker morda mlajše generacije, pa sploh tisti rojeni po letu 91, mogoče niso bili oziroma niso bili vpeti v to dogajanje v takratnih časih in prav je, da s takimi dogodki opomnimo, da so bili takrat pomembni trenutki za našo državo, za našo samostojnost in neodvisnost in da smo lahko veseli in srečni, da imamo prečudovito domovino. Kot sem že danes v mojem nagovoru povedala, potrebno je le nekoliko strpnosti, povezanosti, večjega skupnega sodelovanja, ampak prepričana sem, da se bo v prihodnosti tudi to spremenilo na bolje.